Dan, gospod minister, kaj je danes glavna tema na koaliciji? Kadrovanje? Upam, da ne. Saj socialni demokrati takih tem ne prenašamo. Mi prenašamo teme z naših ministrstev. Kar se tiče obrambe, pričakujemo, da se bo končno izpolnila obljuba, ki je bila dana, da se bo položaj vojakov, ki je dejansko težko, izenačil z položajem policajev. Pri obrambi tudi pričakujemo, da se ne bo kar naprej govorilo, da vojaki nima zadosti zaščitnih sredstev, ampak da bo se zagotovil denar za to, kar potrebujejo. Kar se tiče sociali, pričakujemo zelo jasno besedo, da je sociali toliko, koliko je za to denarja. Ministrici, ki se skuša denar jemati, ne more s tem zagotoviti več socialnih pravic. Želim pa si tudi, da se danes koalicija dogovori okoli reorganizacije v Centru socialno delo. Ministrica je pripravila dober predlog, ima podporo terena, ima podporo stroke. Če koalicija misli, da zaradi političnih razlogov se naj projekt zaustavi, naj pove, če pa koalicija podpira reorganizacijo, ki je v korist ljudi, pa bo šlo naprej. Sam pa tudi pričakujem pri slovenskem državnem gozdu, ki je uspešna zgodba, dobiček na kubik posekanega lesa se je podvojil, pričakujem podporo koalicije in ne potem podnove. Kar se pa tiče drugih tem, mi bomo danes ponovno poudarili, da kar se tiče zmanjševanja čakalnih vrst, kar se tiče potrebnih ukrepov v zdravstvu, vsi ukrepi, od katerih bodo imeli bolniki korist, torej dodatni programi, dodatni denar za dodatne programe, imajo našo podporo. Tudi zakon o zdravstveni dejavnosti je z nami bil usklajen oktobra lanskega leta, ponovno letos, ima našo podporo. Kar se pa tiče o financiranju zdravstva, tudi na nek način bolj socialni pristop, tako da se breme nekoliko prerasporedi med bogatejšimi in revnejšimi, ima našo podporo. Želimo pa si pač finančnih izračunov. Torej, kar se tiče zdravstva, lahko ministrica in vlada računa na podporo socialnih demokratov, vendar stvari morajo biti transparentne. Želimo pa si, da gredo koraki čim prej naprej. Danes pričakujem, da smo tudi več pogovarjali o kohezijskih projektih. Vidite, da naše regije so v tem trenutku že nestrpne, premalo denarja priteka, čeprav je v bistvu projektov dosti, dobrih, za dosti projektov na razpolago. Pričakujem, da smo pogovarjali tudi o drugem tiru. Minister Peter Gašperčič je pripravil zakon, je kar nekoliko vprašanj, ki upam, da nam bodo danes razložena. So Madžari solidni partneri za drugi tir? Jaz ne vidim nobene potrebe, da se možen partner omejuje na eno državo. Jaz vem, da imajo zavedne države, kot je Madžarska, Češka, mogoče Slovaška in Poljska, pa še katera poslovni interes, da se tir izgradi, torej ne bi se v tem trenutku omejeval. Gospod Židan, pa bo SD do konca ustrajal v tej koaliciji? Odprtih je kar nekaj front, ne? Poglejte, socialni demokrati vemo, da ni prav, da se leto dni pred volitvami že zbuja način razmišljanja, ki spominja na predvolilno tekmo. Mi moramo v tem trenutku predvsem še delati in delati. Poleg tega, čeprav je ta pojem več ni tako priljubljen, mi smo kljub vsemu dolžni, da se trudimo za neko stabilnost, tako da gospodarstvo, ki v tem trenutku cveti, tako industrijska proizvodnja, kakor tudi izvoz, poznate nove napovedi tudi mednarodnih inštitucij za letošnje leto, za naslednje leto, da gospodarstvo deluje nemoteno. Tudi da družbeni sistemi, ki se razvijajo, da se razvijajo nemoteno. Tako da kot predsednik socialnih demokratov lahko dam zagotovilo, da zaradi našega delovanja koalicija ni ogrožena. Ampak vidim pa tudi, da so ste večkrat rekli, da zdravstvena reforma ni realna reforma. Mi se zavedamo, da smo leto dni pred volitvami in da nekatere strukturne reforme je nekoliko težje, pa ne skozi vlado, ampak spraviti skozi parlament. Imam pa tudi neko drugo izkušnjo in to je, da so se reforme tudi v prejšnjih časih pripravljale, zakoni so bili tudi predlagani, potem pa niso bili sprejeti. In po vsakem takšnem naporu je potem bilo stanje še nekoliko slabše. Tako da, kar se nas tiče podpora, če bo razumen zakon, je zagotovljena in mi se želimo, da se potem tudi nadgradnja zdravstvenega sistema čim prej tudi naredi. Kaj pa iskanje nadzorni drugi zbi Najlažje bi bilo, če se spreme naš zakon, ki spreminja strukturno nadzornikov, daje se vpliv tistim skupinam, ki imajo dolgoročni interes, to so mladi, to so delavci, to so zaposleni in upokojenci. Koliko bi se šel v to smer, jaz verjamem, da bi stabilizirali upravljanje slovenskega državnega položaja. Kaj pa mora lahko pot ali nov razpisali pa v okviru obstoječega časovnica? Mi ne bomo tu ničesar pogojevali, koliko ministrstvo ocenja, da lahko pride neposredno z razgovorom kandidatom. Mi samo sugeriramo, da ne bodo kandidati takšni, ki so učinkoviti,
ki nimajo takšnih načrtov, ki ne znajo razložiti, ali potem ne pride čak. Torej, pričakujete od ministrice, da vam bo danes povedano, kakšno pravno mnenje, ali morajo tu novo spis ali ne? Ja, jaz pričakujem pač, da bodo stvari transparentne. In če ministrica ima pravno možnost in če ima kandidate, ki so primerni za nadzor državnega premoženja, ne znam, da pride, če ima pravno mnenje, da ne more pomagati, da bodo spis. Hvala. Lahko danes po sestanku od koalicije pričakujemo, da bo prišla ven in povedala, tole lahko še speljamo do konca mandata, tega pa ne moramo več, kakšna zaveza, karkoli. Sicer o tem smo se že večkrat pogovarjali. Jaz bi danes predvsem želel, da koalicija pride ven nekje z enotnim sporočilom, da tudi zadnjo leto pred volitvami bomo trdno delali, da ne bomo drug drugega ovirali in da projekti, ki smo že v končni fazi projekti letošnjega leta najavili, da bodo realizirani. Hvala. Lepo smo nekaj.